Spoštovani obiskovalci, cenjene obiskovalke, dragi otroci, lepo pozdravljeni in dobrodošli na tem današnjem dogodku, predstavitvi knjige z naslovom Tudi ti si angel. Jaz sem v mojih delih tega, ki je pa prav veliko ne govoril, ker za mano pa je predajalna Marija, ona to veliko ljubo zna. Lahko vam pa povem, tisk se hvala vse, pa so lepe za te moje slikce. Pa tako, če jih začutite, če jih pogledate s srcem, vam bodo marsikaj povedali. In tudi knjigico, ki jo boste odprli, dovolite si, da vam pove vašo zgodbo skozi sliko. Čeprav je obstajala tudi beseda, v vsaki sliki je bilo kar nekaj besed, ne? Ampak kar sem jaz to bral, je bilo nekako, ni mi bilo, da to dam zraven. No in na koncu je prišlo, da lahko vsak dan v tej knjigi berete svojo novo zgodbo. Tok za zdaj. Hvala. Številka 37 ni slučajna, ampak ima poseben, simbolen, vendar avtorjev intimen pomen. Zakaj si se odločil, da si iz te knjižne oblike umaknil vse tiste besede, ki si jih včasih bral po telefonu? Malo me zafrkala ta Dejana Marija zdaj lehle leke, ne? Drugo se pa prek dogovarjala, ne? A veš, sem pozabil, pa smo prišel. A ja, a ja. Vse sem že prek povedal, ne? Preprosto, če bi dal besedo zraven, bi bil si vsak posebej prebral tistih par besed, ne? In s tem bi zaključil s to knjigo, ne, postavil bi nekam okot in rekel, da je super, Janez je napisal, rad te imam, ljubim te, love you, te kjera, kaj pa ti jaz ne moraš vse. Pač kaj tak, da se je angliško litno znam, ampak je love you. No, in ko sem jaz to gledal, ne, prvič, ne, je bilo tako lepo, jaz vam ne znam povedati, ne, že kakšno veco sem mogo zraven dodati, ne, ker sem jo pozabil prej, ne. Ker sem drugič, mi je bilo še vedno lepo, ne, ker sem pol peto prav sem rekel, kaj je stavo vas bolj, ne. No, in tako je šlo v to stran in tako je kar nekrat sem začel po glavu dogajati, čisto ena druga zgodba, ne. In da nam je zdaj na dolgo širok, seveda, jaz mojo zgodbo berem na tej knjigi, na tr skozi sliko. Pa vam povem, da je vsak dan malo drugačne, ne. Vam bom pa dal primer, ne, da oplazaj v Minhnu, ne, je ena gospa iz Londona, videla to knjigico, takrat jo še nobeda ni mogel dobiti, jaz sem jo pa že predstavljal, pa ponujal, ker želim, da gre ta projekt po Evropi, ne želim, da se danes tukaj konča, ampak danes je začetek tega, danes smo začeli to zgodbo o tej dobrodelnosti. Skratka, gospa mi te knjige prvo me je naprosila, da jo je celo čez noč imela, na kar mi jo naslednji dan skoraj ni hotla vrniti, in sem ji povedal, da ni šans, ne, da knjigo ne more dobiti, pred določenim datumom in mislim, da bo jutri šla na pošto tudi za njo in proti Londonu, a ne. Jaz, ne vem, kjer mu angele vse, moram zahvaliti, da sem imel to srečo, da sem lahko to doživel, a ne. Povabi me včasih v kraje neznam.
Hvala lepa. Tudi nedolgo nazaj sem imel z otroki z ene šole en tak likovan popoldne in smo naslikali nekaj ful lepega. Par dni nazaj sem imel drugič tak projekt tukaj v Ljubljani, v tej šoli, s takimi tam malimi, do 12 let, ne, wow, prideš noter, brteče k tebi, te objame, se stisne k tebi. Jaz sem mislil, tukaj pa on vidi, da jaz hočem zeleno objem dobiti, ne, da ga rabam. Ni videl, ampak me je objel, ne, pa tudi vsi ostali so bili, wow, zelo prijazni. Pa smo spet nekaj lepe naslikali, ne. Zdaj, ko mi grede, ne, ne mi grede, čist zares, ne, bi jaz tukaj Sončku Kranjskemu uspel Žižek podaril en ček, če te dovolil, da te videl, da se gremo za res. Jaz sem že malo delal pred to prvo razstavo. In gospa Žižek, če ste kaj blisane, pa sem vas videl, tako da ste nek blisane. Smo tudi namalali en tak ček, ne, tako na hitarco, na eno dveh minutah, zelo pocena, ne, ker sem le Gorenc, pa sem škrt. Nekaj gospod Čebrov na koncu poklonil, ki je videl tudi mene v Marjanov. Gledajte. Ček je res skromen, ampak jaz verjamem, da je boljše. Mitva z Janezom sva se sicer spoznala prav pred kratkim. On je svojo, jaz dva nisem poznala, on je svojo predstavitev začel tako, moje življenje se je spremenilo v enem trenutku. Tudi moje se je spremenilo v enem trenutku, pred več kot 25 leti, ko smo dobili Žiga, ki nas je pripeljal v Sončka. Najprej smo mi mali, zdaj smo pa v stanju, ko lahko dajemo in hvala, ki ljubo nam ga podaja. Tukaj nam še več tega. Pa bo. Pa bo pa še za špelco, ne, ona je pa neurofizioterapeutka, ne, tega sem, da sem prav povedal, ne. Špelco sama povedala, kva dela, ki jaz počem, da ne vidim, če fizioterapeutka, ko jaz sem kaj imel fizioterapeutko, pa da ne ima tako vres, tako, ampak krbet mi še vedno bolo. Čim bolj kvalitetno predala tistim otrokom, ki to res potrebujejo. Na malo drugačen način, kot je gospod Janez opisal. Hvala. Čist za konca, ne, bom pa še povedal nekaj, kar res predolg že nisem nikomu povedal. Oziroma je nekomendno odskrit. Rad vas imam, vse vas imam.